Najboljše za na konec bi lahko rekli. Tale konec tedna bo v Mariboru namreč vse skupaj potekalo v znamenju mednarodnega plesnega tekmovanja Maribor Open 2013, ki je letos jubilejno 15. No, več o tem z organizatorko Alenko Bohak, ki je sama pripeljala tudi tretja najboljša v 10 plesih v razredu pionirjev, Laura Walter in pa Madej Vaker sta to. Dobro jutro vsem trem. Dobro jutro. Gospa Bohakova, najprej vprašanje za vas in čestitke hkrati ob jubileju. Bo 15. najboljši in največji doslej? Ja, po številu prijavljenih parov zagotovo. Upamo pa, da nam bo uspelo res zabeležiti rekorden prihod vseh parov, kajti lani nam je sneg malce zagodel in nekaj parov ni prišlo. Zato pa imamo letos sonce napovedano in 15. obletnica bo zelo vesela in lepa. Čeprav je ples tudi povezan s številkami ali pa tudi ne, pa vendarle, koliko parov iz koliko držav? Do danes jutra 450 parov iz 26 držav. Velika številka prihaja. Tudi Kanada je danes jutra se prijavila, tako da celo čezatlantsko. Ne samo iz Evrope. Kot rečeno, Laura in pa Madej, tretja najboljša v Sloveniji v 10 plesih v kategoriji pionirjev. Pa vprašanje, Laura, zate, kateri je po tvojem mnenju najtežji ples izmed vseh standardnih in latinskoameriških, ki ste ga plesali, in kateri najlažji? Najtežji mi je slow fox, ker je zelo počasen in moraš pravilno po muziki. Najlažji pa se mi zdi, da je rumba. Amadej, kjer pa tvoj najljubši? Prej si mi zupal, da so ti všeč hitri plesi. Ja. Najljubši ples mi je paso doble v latin in v standardu quickstep. To zveni zelo zapleteno oboje. Pa sta tudi težka ali sta med po tvoje lažjimi? Malo sta težka, malo sta lahka. Laura, naprimer, kateri ples bi ti naučila najhitreje po tvojem mnenju nekoga, ki ni imel še nikoli izkušen s plesom? Z ča-ča-čajem. Ča-ča-ča, pa to zveni zapleteno, hitro je, kam daš vse noge. Res, da imaš samo dve, ampak včasih bi še kakšno rabo, da hitro prestopaš. Ni tako težko, ko se naučiš. Videli vaj bomo v ča-ča-čaju, lahko se kar postavite na svoje mesto. Midva pa med tem še o tem, da bodo plesali od najmlajših do najstarejših. Koliko so stari najmlajši, koliko so stari najstarejši na Mariboru? Najmlajši so od 6 do 10 let, najstarejši pa tudi preko 60. Kajti imamo vse kategorije od mlajših pionirjev do seniorjev 3, kar pomeni, da so nad 55 let. Ene mlajših bomo torej videli, Amadej in Laura, ča-ča-ča ples, ki se vsaj meni zdi zelo težek, čeprav pravite, da je čisto lahek. Ali pa eden lažjih. Pa si jih privoščimo. Tako, Laura in Amadej,
tudi ena mlajših, kot rečeno, na Maribor Openu 2013. Vprašanje, World Open Standard in Latin, to je bo v članske konkurence tekmovanje dejansko najvišjega ranga. Kaj lahko torej pričakujemo? Resnično top celega sveta. Ja, resnično top celega sveta. Vse plesni pari pridobijo s tem zelo veliko točk, s katerimi se uvrščajo na svetovno rang lestvico. V standardnih plesih imamo tukaj dva favorita, to sta Italijana Francesco Galupo in pa ruski plesni par Vadim Šurin, ki se bosta nekako potegovala za zmago, tako pač predvidevam, glede na to, kako sta rangirana na tej lestvici. V latinskoameriških plesih pa imamo celo slovenskega, domačega, pingjevega favorita, to sta Miha Vodičar in Nadja Bičkova, ki sta svetovna podprvaka v desetih plesih. Tako ta čas, da se Laura in Amadej zadihata in nadihata, pa si bomo mi privoščili še nagradno igro. Ja, podjetje McDonald's je danes priskrbilo nagrado za vas in sicer darilna bona za zajtrk v McDonald'su. Nič 90, 93, 60, 32 je telefonska številka profesora abecednika, ki danes sprašuje po imenu plesa, glede na to, da smo plesno obarvani. In sicer ne katerega koli plesa, ampak po imenu plesa v tričetrtinskem taktu. Lahko izdam to, da se je pojavil v 18. stoletju, in je takrat naletel ta ples na zelo ostre kritike zaradi svoje erotičnosti. Črka L kot Ljubljana je že znana in lepo zdrav, kdo je z nami? Tanja. Tanja, pozdravljeni. Tanja, iščemo torej ples v tričetrtinskem taktu, začel se je v 18. stoletju, črka L kot Ljubljana pa je na voljo. A. A. Kaj pravi profesor abecednik na črko A? Pravi, da je. Katero črko dajete naslednjo na voljo? Ali boste kar ugibali? Jaz bi kar ugibala, valček. Valček, tako pravilno odgovor, da vam še izdam, ne? Veljal je za takšen, zelo intimen ples. Plesavčeva laket namreč objema partneričin pas, njena dlan pa mu počiva na ramenu. Celo Lord Byron, znameniti poet, je dejal, da je takšna promiskuiteta neprimerna v tistem času. Alfred de Musset, francoski kulturnik, pa je mlada dekleta svaril pred takšnimi ekshibicionističnimi zabavami, kot je sam napisal, ko je lahko moški v pričo javnosti otipavajo. Strogi so bili včasih. Darilna bona za McDonald's sta vaša, dober tek vam želim, sicer dan danes gledamo čisto drugače na plese, praktično dobro je tudi temu tako zabava, šport, gibanje, pa tudi strategija. Imata strategijo za zmago na Maribor Openu 2013? Veliko treningov. Koliko trenirate zdaj v teh zadnjih dneh, preden se začne čisto zares? Zelo veliko. Zelo, to je vsak dan? Ne. Ne. Skoraj. Skoraj vsak dan. Bolijo kaj noge? Tudi. Včasih. Pa zdaj so kakšni otiščanci že odvajajo v zadnjih dneh? Ne. Držimo pesti, da se najbolje uvrstita. Vrhunci, kdaj naj pridemo pogledati konec konco ogromno paro, skoraj da 500 se jih bo zvrstilo. Kdaj pa bo tisto najboljše? Kdaj so zaključne prireditve? Ja, vljudno vabljeni v soboto ob 20. uri, ko bodo gala prireditve za standardne plese in v nedeljo ob 18. uri, kjer bomo občudovali latinsko-ameriške ritme. Tako, vse skupaj v dvorani Tabor v Mariboru. Najboljšo možno izpeljavo Maribor Opna 2013, vama pa najboljši možen dosežek. Vsekakor bomo držali pesti, da se uvrstite čim više. Hvala lepa za obisko studija in uspešno.